Ta teden smo v rubriko Glas ljudstva spet prejeli ogromno vaših vprašanj in pa eno skodelico, ki jo je Barbara pozabila prevzeti po pošti in jo bo zdaj čakala pri vratarju naše hiše. No, od vprašanj pa se nam je zdelo najbolj zanimivo Andraževo, ki ga zanima, ali je hruška lahko jabolko spora. Ker so naši nasveti ponavadi tako uspešni kot medijacija med vlado in Fidesom, smo odgovor raje prepustili strokovnjakini, ki nas je o sadju poučila že za novo leto. Andraž odgovarja Đorđa M. Buonasera Slovenija, saluti iz Italija in buongiorno Andraž. Ma porco Dio, Slovenci, ma chi se greste? Ma pošiljate nam čez mejo migrante, pošiljate nam čez mejo strupen dim iz Anhovega, ma zdaj nam boste pošiljali še kvestione iz vaše televizijska oddaja. Ma basta così, ma te to tako ne gre. Ma jaz sem namreč Italijanka in sem patriota. Tako, da bom najprej odgovorila na kvestione iz italijanske televizije. Tako, prva je na vrsti Fiona, ki me sprašuje, kako prepričati moža naj neha lomiti špagete. Ma kaj? Ma lomiti špagete? Ma kaj pasta? Ma basta così? Ma che uomo schifo? Ma divorzione! Ma Fiona, pošli gre zdaj k sua madre! Ma bene, Andraž, bom odgovorila še na tvoje vprašanje zato, da ne boš prišel čez naša meja in slučajno tako kot vsi ostali zahteval, da kot sužen delaš na naših poljih. Ker ti res to govorim, ostani doma, ker z mano ni dobro češen zobati. Ha, ha. No, je pa tudi res, da je tvoje vprašanje ni slabo. Ne. Mene so že večkrat v moji karieri obtožili, da v svojih govorih mešam hruške in jabolke. In zdaj mene zanima, ma kje narobe s tem? A mogoče hruška ne pade daleč od drevesa tako kot jabolko, ha? Ali jabolko ne more pasti iz drevesa tako kot ena zrela hruška, Ha, si zagotovo in zagotavljam ti, da dobro merjena hruška vržena pod pravim kotom tako od žene zdravnika stran kot jabolko. Ha. Zdaj, Andraž, odgovor na tvoje vprašanje je enak kot na moje in to je, da ni pomembno. Oboje je zrasto v Italija in oboje se bo na ljubljanski tržnici prodajalo kot domača fruta. Ha, ha, forza Italija, forza Italija, ampak Andraž, ma ti pozabi na hruška in jabolka. Zdaj prihaja poletje in zdaj je čas za meloni. Tako je, ma meloni v solati, meloni v pijači, meloni con prosciutto, pasta meloni, ma meloni kar tako. Meloni je prava rešitev za vsako težavo, ma če težave ni, jo priskrbimo mi. Meloni, ma lep pozdrav Slovenija in viva meloni, viva meloni, viva meloni.